14 minut čez 3 ura, no seveda danes sem vam že povedal, da prihajajo v goste trio Šubic, no pa ne vsi trije, ampak Miha je z nami, seveda zato, ker imam za vas prav posebno povabilo. Miha, dober dan. Dobar dan tebi in pa vsem gledalcem televizije Golica. Ja, v bistvu morda nekateri še ne vedo, ampak 10 let je preteklo, odkar ste vi začeli ustvarjati glasbo oziroma odkar ste začeli pridno igrati na slovenski narodno-zabavni sceni. Ja, drži. V bistvu pravzaprav je že 11, ampak nam lansko leto ni uspelo koncert organizirati, tako da smo rekli, to smo pa dolžni, no, dati svojim, bom rekel, poslušalcem, svojim fenom. Tako da evo, letos je pa tule, ja, koncert ob 10. obletnici. Torej, Miha je prišel z povabilom na 10. obletnico tria Šubic, ki se bo zgodila to nedeljo, torej 26. novembra, v dvorani Trata v Škofji Loki. Tule že vidite tudi na ekranu, torej plakat. Miha, rekel si, lansko leto ni uspelo, verjetno je z enim takim koncertom ogromno, ogromno dela. Ja, sigurno. Ne? Če hočeš ljudem ponuditi res tisto najboljše, ne? Se je treba na to seveda dobro pripraviti. Ne? Vsaka stvar pa terja tudi svoj čas, tako da veseli smo, no, da nam je letos uspelo. Obljubljamo res pester program, mnogo odličnih narodno-zabavnih gostov, nekaj tudi novosti iz naše strani, tako da ljudem sigurno ne bo žal. Daj mi povej, glede na to, da smo videli kar obilico glasbenih gostov, a je težko dobiti recimo ene Modrijane, da pridejo na koncert? Pa veš, kaj je, v bistvu glasbeniki smo znani potem, ne, da si med sabo tudi radi pomagamo, smo dobri prijatelji, tako da smo res za tako obletnico, ne, kot je 10. obletnica, probali povabiti in pridobiti same res tiste ta dobre ansamble, ki z njimi tudi dobro prijateljujemo, tako da bodo v bistvu z nami, kot si že omenil, ansambl Modrijani, potem tudi Kačoni pridejo, ne, skupina Gadi, legenda Franc Mihelič, fantje s Praprotna, z obale Primorski fantje, potem legendarni ansambl Bratov Poljanšek, ansambl Pogum, Klapa Galus, tudi Jaša in Domen, bivša člana ansambla Zajc, bo ta nekaj z nami zapela, skratka, obeta se res pester program, no? Bo 3 ure dobre glasbe. Ja, ravno to sem hotel vprašati, glede na to, da je veliko glasbenih gostov, koliko časa bo pa vsa ta zadeva trajala? Ja, lej, zna se zavleči, ne? Če je veselo, naj kar traja, ampak tam 3 ure, no, nekje je planiranega programa, ja. No, videl sem, da bo voditeljica pa prelesna Maja Oderla. Drži, in naj povem, da tudi z njo imamo eno pesem skupaj prištimano, no, tako da to ne bo še malo presenečenje, ampak tudi, kot veš, ne, tudi sama glasbenica, tako da smo se tudi na tem področju skupaj najdli, ja. Ja, fletna punca, no. Pa v redu, je. Ja. Fajn. Mi da so se zmer rada imela, no. zdaj, v Škofji Loki, ne, tako. Domač konec. Absolutno, ja. Športna dvorana Trata, v Škofji Loki, ja. 26. november, tole nedeljo, ob 5. popovdne. Pa sprav ta dvorana noter. Ja, tam nekje, no. 1200, 1300, tam nekje. In toliko jih tudi pričakujete, ne? Ja, upajmo, no, zdaj karte se res kar v redu prodajajo, no, nekaj jih je še, tako da dobijo se na vseh Eventimovih prodajalnih mestih, torej Petroli, Pošte Slovenije, OMV in tako. Skratka, na vseh Eventim prodajalnih mestih. Tako, mi dva imava tule tudi 2 vstopnice, ja, ne vem, a si jih kar tako prinesel pokazati, ali... Ne, z razlogom, ne, torej tele 2 bova podelila, tako. Zdaj ne vem, bo dala kako nagradno vprašanje. Ja, na hitro se bo kakšen ga res težko tako, ga spomnila. Tako, drži. Torej, dragi gledalki, dragi gledalci, 01 5512 je naša telefonska številka. Če bi želeli na imeniten koncert tria Šubic ob njihovi 10. obletnici, potem kar zavrtite telefon in nekdo bo prejel 2 vstopnici za koncert v Škofji Loki to nedeljo ob 17. uri
z res hudimi glasbenimi gosti. Zdaj, jaz ne vem, aj to, kako pa, a boste vi s temi gosti tudi kaj skupi ušpilali, ali kako, ja, kako je to? No? Absolutno, ne? Kot sem že prej omenil, smo med sabo prijatelji in je fajn, da se v bistvu tudi takole dve glasbeni skupini oziroma dva glasbena ansambla skupaj združita, da združita moči tudi v glasbi, tako da ja, z vsakim od naštetih gostov, ne, kot so jih prej naštela, bomo tudi eno pesem skupaj zaigrali. To bo pa kar zanimivo. Bo, moraš priti pogledati. Ja, le, hvala za povabilo. Nič ena 5512, torej telefonska številka za koncert Trije Šubic. Še to sem hotel vprašati. V teh 10 letih je pa verjetno nastalo kar precej zgodb. Joj, ja, tudi anekdot, no. Zdaj ti jih ne bom tule zaupal, nekaj jih bomo omenili tudi na koncertu, ampak lej, bilo je res pestrih, čarobnih, recimo tudi podnaslov koncerta je v bistvu 10 čarobnih let. In seveda, v 10 letih se ti marsikaj pripeti, kar nekaj nastopov je že za nami, tako da bilo je pestro, včasih mogoče tudi malo turobno, ampak tisto je treba na stran postiti. No. Tako da predvsem smo se imeli zelo fajn in upam, da bo še naslednjih 10 let Bog je, tako pestrih. Koliko punc ste spoznali v teh 10 letih? To pa res sam Bog ve. Zdaj, glede na to, da je 10. obletnica, če samo pol teh punc pride, pa bo dvorana polna. No, dejstvo je, da res takole, po nastopih srečaš veliko prijetnih ljudi, ki jih mogoče kar večkrat, no, srečujemo na naših nastopih, nas kar takole spremljajo širom po Sloveniji in to nam res veliko pomeni, no. Da veš, da imaš tiste neke svoje ljudi, ki dihajo s tabo in s tvojo glasbo, ja. Ja, to daje neko notranje zadovoljstvo, absolutno, da potem je tudi lažje ustrajati. Res je. Imamo pa že klic. Dobar dan, kdo je z nami? Miro iz Kranja. Kdo? Miro iz Kranja. Miro iz Kranja. Miro, ja, torej vi bi šli v nedeljo na tale imeniten koncert? Točno tako. Imam pa za vas eno težko nagradno vprašanje. A ste pripravljeni? Ja, sem. Dobro, razmislite. Torej, nagradno vprašanje se glasi. Koga boste vzel s sabo? Sabo bi pa vzel svojo ženo. Pravilen odgovor. Pravilen odgovor, čestitke. Hvala lepa. Pošteno. Dve vstopnici sta vaši. Kako je ženi ime? Ženi je pa ime Maruša. Torej, Miro in Maruša. Vidva bosta v nedeljo 26. novembra ob 17. v športni dvorani Tratov Škofji Loki uživala v res pestrem izboru slovenske narodno-zabavne glasbe. Miro, se slišimo še? Sveto se slišimo. Hvala, no. Veliko še uspeh v Triju Šubic. No, še veliko uspeh, no, najlepša hvala, Miro. Najlepša hvala. Se vidimo. Evo, super. Karti podeljeni, zdaj tole me zanima, 10 let je za vami oziroma 11, no, če sva zdaj, ja, bolj natančna. Kaj pa pogled v prihodnost? Glej, mogoče se res udeležiti še kakega festivala narodno-zabavnega, drugače pa lej, delo, ustvarjati nove pesmi. Tukaj smo mogoče na momente kar malo leni, ne, ker v bistvu vse pesmi nastajajo znotraj ansambla, tako teksti kot melodije. Tako da mogoče gre res malo bolj počasi, ampak lej, pridni smo, novosti je veliko pripravljenih, posneti mogoče še kak video spot, to so neki, bom rekel, cilji, no, za prihodnost. Zdaj, ta prvi kratkoročni pa sigurno koncert, ja, uspešen koncert. Ne? Upamo, da uspe, ja. Deva, za konec tega najnega klepeta še enkrat pojel, kdo vse so tisti, ki bodo z vami? Torej, koncert ob 10. obletnici Trija Šubic se bo odvijal 26. novembra, torej to nedeljo, ob 5. popovdne v športni dvorani Trata v Škofji Loki. Z nami bodo prepevali Fantje Spravprotna, ansambl Franca Miheliča, Modrijani, Gadi, ansambl Pogum, ansambl Bratov Poljanšek, Primorski Fantje, iz Štajerske bodo prišli ansambl Banošek, Klapa Galus, Tertjaša in Domen in pa tudi legendarni Ivan Rupar. Ja. Evo, krasno. Miha, jaz vam želim res en tak čarobni večer za 10 čarobnih let. Hvala. In seveda, še eno vašo bomo zdaj le slišali, pa
Se pravi, upam, da se vidiva prej kot čez naslednjih 10 let. Ja, upam, ej. Hvala tudi tebi. Ja. Tako, torej še ena trija šubic, seveda za vse tiste, ki želite na koncert, pa vstopnice na vseh prodajnih mestih Eventima, torej na vseh poštah, na vseh Petrolovih ali OMV bencinskih postajah, skratka, povsod so vstopnice, jih pa ni več veliko, tako da morate kar pohiteti. Miha, srečno. Tudi tebi. Srce močno razbija, sva ustvarjena za grih. Saj med nama je kemija, vidim tvojih očih. Vsa narava se prebuja, čutiš, z nama se igra. Moje ti srce ponuja, tu ljubezen brez gorja. Se spominje še večero, ko pod oknom sem ti bil. Poln sreče in veselja, stisnil k sebi te objil. Nekaj na uhu ti šepnil, se zazrl ti v oči. Sile nežna se smejala, soju zvezna te noči. Daj bodi vedno tu ob meni, srce za druge zdaj zakleni. Ker moje te močno želi, samo po tebi hrebeni. Daj bodi vidno za me tukaj, se svoje želje mi zaupaj. Če nekaj si močno želiš, verjemi to dobiš. Svoje želje mi zaupaj, če nekaj si močno želiš, verjemi to dobiš. Zdaj ta najina ljubezen ne živi le v pravljici. Zdaj s kitaro ti prebivam, srečen, ker o meni si. Zdaj še sonce lepše sveti, pitje ptice lepše zdi. Vsaka zvezda gor na nebu, nama lepše zažari. Daj bodi vidno tu ob meni, srce za druge zdaj zakleni. Ker moje te močno želi, samo po tebi hrebeni. Prepusti ritmu se ljubizni, naj ta nikoli te ne strizni. Ta ritem naju vodi tja, kjer sreča je doma. Ritem naju vodi tja, kjer sreča je doma. Ta ritem naju vodi tja, kjer sreča je doma.